Dobrodošli v Hiši. Podcastu za vse in o vsem o hiši. Kdaj tudi o hišni miši. O tistih, katerih dom je hiša. In za tiste, katerih hiša je tržna niša. Kaj so pa ključne naloge arhitekta pri oblikovanju delovnih prostorov, da bodo ti potem učinkoviti? Ja, super vprašanje. Te stvari sem sicer že mogoče odgovorila, no, ampak te stvari se nekako prepletajo, no, ker ključna naloga je dejansko razumeti podjetje, razumeti njegove cilje, razumeti, kam se podjetje želi razvijati, razumeti, kdo so njegovi zaposleni, se pravi, smo spet pri človeku pa pri posamezniku, razumeti, na kakšen način delujejo, kakšni so njihovi procesi, v končni fazi, ali želijo te procese spremeniti in jih pač sam prostor mora podpreti, ne? Ker prostor dejansko lahko podpre ali pa ovira. Ne? Razumeti moramo tudi, kaj je dobro, kaj je v končni fazi v nekem okolju, kjer podjetje deluje dobro, kaj bi radi vzeli s sabo, pa kaj je tisto, kar je slabo, kaj ljudi skrbi, česa jih je strah, vse ljudi je česa straha, ne? Še posebej sprememb, tudi če so dobre včasih. Ne? Zavedati se moramo pa tudi omejitev budžeta. Ne? Se pravi, prva ključna naloga je razumevanje osnovne slike. In pri nas, v našem podjetju, ko razvijamo nek projekt, radi rečemo, da če ta prvi korak dobro upraviš, dejansko je oblikovanje samo posledica. Ker časih jaz rečem, da je arhitektura kot ena taka matematična enačba. Ne? Vse neznanke spravaš v to enačbo in pač neznanke in tudi seveda stvari, ki so znane in na koncu je enako tista rešitev. Ne? Tako da vedno vidimo, da ko smo stvari pravilno premislili na samem začetku, ko so bili te pogovori uspešni pa zajem podatkov, da so rešitve enostavno se pokažejo. Ne? To je mogoče ena taka prva ključna naloga. Ne? Druga, ki bi jo pa jaz še omenila, je pa to, da je treba razmišljati o prostorih fleksibilno. In sicer na način, da prostori na neko daljše obdobje omogočajo spreminjanje podjetij. Da jih podprejo, ne? Brez nekih večjih predelav. Zato, ker v današnjem času se stvari res zelo hitro spreminjajo, ljudje se hitro spreminjamo, podjetja se spreminjajo, cilji se spreminjajo, moramo se prilagajati. Ne? Tako da naloga prostorov je, oziroma naša naloga je, da prostore zasnujemo na način, da v bistvu te hitre spremembe podprejo. Če v Google recimo vtipkamo moderni poslovni prostori, najdemo slike, recimo Googlovih pisarn, kjer not vidimo biljard, ročni nogomet in podobne stvari, tobogane. Takšne stvari dejansko funkcionirajo, oziroma kaj recimo je namen takšnih dodatkov? Ja, takšne stvari dejansko funkcionirajo. Bi pa jaz v bistvu takole rekla, no, da niso vse stvari za vse. In vsako podjetje mora najti nek svoj DNK, tisto, kar je za njih optimalno. Ne? To je dejansko zelo povezano tudi z branžami, z industrijami, ker na primer za finančno industrijo zagotovo pristopimo čisto z drugim premislekom, ne? Kot za neko IT industrijo. Ne? Ker v IT-ju recimo je sploh tako, da je prostor pomemben del rekrutinga, ne? Se pravi kot HR orodje, ker plača denar je eno, ne? Ampak samo okolje je pa tisto, ki je lahko dejansko pač nek benefit vsega skupaj. Ne? Ja, in je pomembno, ampak mogoče bi še nekaj povedala na tem mestu, ne? Da mi lahko gremo po popolnoma enakih strategijah načrtovanja. Ne? Pa bo na eni strani prišel ven Google projekt, ne? Na drugi strani pa neke zelo umirjene pisarne. Ne? Ravno zaradi tega, ker je pomembno, kakšno podjetje je in kam podjetje želi iti.